ker me vedno dobro voljo spravlja. Samo da izduščim pravo. Ne vem, to še no, vem, drugače pa zato, ker je dobra hrana. Moja punca. Pa ne vem, meni si še razmišljal kaj tem. Minimalno, saj uro, uro pa pol na dan. Odprtega srca. Jo, tega pa ne je rajš omenjala. Je pa ni malo. Se tudi potrpi. Naj se čim bolj sprostijo, zato ker so, je to zelo človeška škola, če lahko tako rečem. Samo da izduščim prav. Da bi bila ne korist, pa ni bilo reči. Zaradi tega, ker tu si lahko to, kar si. Tako je bilo, mislim, smo mi zadnji letnik, ki smo trpeli. Zato, ker mi je zanimivo, da lahko nekaj ustvarim pač z svojimi rokami iz ničesa. Tako je rekla Petrica. Samo da izduščim prav. Zato, ker smo taka šaljivca. Mene. Pa nisi lahko številka, ampak si pač vsak dijak. Rabijo ene nove, sveže ljudi. Ne? Pa tudi veliko potujemo. Mislim, da bomo vsi dosegli tisto, kar hočemo. Bravo. Naj se ne urejajo tisti dan. Samo da izduščim prav. Biologija. Matematika. Šport, ne. Ljubezen. Papunc. Hišnik. Ne to pa ne. Španjščina. Šola ni to, kar bi jaz najrajši. Profesori so tudi. Fizika. Filozofija. To je drag, co bi spravil, če bi ljudje, bi se žrtvoval za to. Da prihajajo naše kovinske posodice.